Na sejmu pohištva in notranje opreme Ambiente v Ljubljani je bil letos poseben poudarek na italijanskem oblikovanju. Veliko idej in možnosti, kako polepšati in obogatiti svoj dom. Na odprtem sejemskem prostoru pa smo si lahko ogledali tudi največjo razstavljeno paleto Kemp prikolic. Od šotorskih, tistih, ki smo jih včasih popularno rekli brako, in do najprestižnejših, ki so opremljene po vseh modernih oblikovnih trendih. Lepo pozdravljam gledalce TVH 2O. Pohištveni sejem Ambient je postal naša osrednja in hkrati edina sejemska prireditev v Ljubljani. Specializiranega sejma za kamping in karavaning v Ljubljani žal ni več, zato smo že pred nekaj leti našli nekak sinergijo na sejmu Ambient, kateri vsako leto privabi zavidljivo število obiskovalcev. Hkrati pa so ambienti naših prikolic res nekaj posebnega in odlično se upadajo samim programom sejma. Kot največji svetovni proizvajalec počitniških prikolic je Hobi prejel že številne nagrade za dizajn, tako seveda svojo Hobi Premium, katera zunanjost je futuristično zasnovana, kot tudi seveda z notranjostjo, kar se lahko obiskovalci sejma tudi prepričajo. Dejstvo je, da ima velika večina še vedno v spominu prikolice iz časa, ko je še cvetel sindikalni turizem, tako da je res večina obiskovalcev dejansko presenečena ob vstopu v samo prikolico. Na splošno je notranji interier počitniških vozil tako napredoval, da se svojo funkcionalno zasnovo, vrhunskimi materiali, predvsem pa s premišljenimi detajli, tako prepričajo še tako zahtevnega obiskovalca. Se svojo edino letošnjo predstavitvijo v Ljubljani smo tako pripravili pravo invazijo Hobi prikolic z ekskluzivno predstavitvijo kar 15 modelov Hobik. Tako ljubiteljem lepega dizajna dokazujemo, da se ljubitelji kampiranja v svojih začasnih domovih na potovanjih iz kraja v kraj počutijo kot doma. Tako kot tudi na vseh ostalih naših predstavitvah, tako tudi na sejmu Ambient razdelimo ogromno naših kamping in karavanin katalogov opreme, kateremu smo letos prvič dodali pravo Lifestyle revijo, ki je že v prvem letu postala stalni sopotnik kampistov na poti in v kampih. Kampiranje je enostavno način življenja in so užitki, ki jih je potrebno dejansko doživeti in ob listanju našega kataloga to vsaj malo začutite. Hkrati že lahko napovem naš drugi Kamplet vikend, ki bo drugo leto potekal v kampu Menina v Nazarjih in tako hkrati obenem vabim vse ljubitelje kampiranja in preživljanja prostega časa, da se nam pridružijo in obenem, da spremljajo na naši spletni strani, ki bo kmalo objavljeno več o samem dogodku. Jaz sem Jure in sem Savinčan, zgornje Savinčan, to pomeni, da sem doma v zgornje Savinjski dolini. To je pač harmonija voda, gora in gozdov med Mozirjem in Logarsko dolino. Zajema štiri reke, tri Alpske doline in v tem paradižu smo pač že dolgo let imamo ta kamp Menina. Se pravi, imamo blazno lepo lokacijo ob reki Savini, imamo lastno jezero. Od spodaj tudi vidite, da se veliko ljudi kopa, ker je dovolj topla Savinja v tem delu, ko se priliva čez brod, se res ugreje tudi do 25 stopinj, tako da res vredo, ne, vidite, da vsi kopalkah. Drače pa kemp res tak fajn lociran, kot sem že omenil, imamo svoj adrenalinski park. Vse vodne športe ponujemo in v kombinaciji s kolegi smo ustvarili Savinja zakon, blagovno znamko in dejansko smo uredili vso ponudbo, kar se da v Alpah počet, se pravi od snega, vode, zraka, zemlje, pohodništva, imamo smučene na travi, zorbing, paintball, avion, skoke z aviona, jadralno padalstvo, rafting, canyoning, zdaj nov šport beli jak, je to neki novi kaj, ki so prišli k nam, se pravi, se da pri nas res aktivno počitnice preživljati. Samo bivanje pa se pravi, lahko si kupite eno super hobi prikolico ali pa najamete, pri nas smo naredili take lušne hiške iz teh, bomo rekel, eko bio projekta, s kolegom Alplogom smo to ustvarili. Te shlodov so v zgodbi medvedov, se pravi berlogov, kao berloga, ne, je velik teh imitacij medvedov sraven, tak za zgodbo pa to. Je pa posebnost te hiše, da je ravna streha, na strehi gor je džakuzi, ob te hiši je sauna, se pravi se da tudi v teh zimskih časih lušen pri nas met na golteh smučati in pol en lep večer preživeti v lepi hiši in pa si ogret kosti v savni. Pa tudi, če že rafting omenjam, imamo rafting tudi na snegu, po zimi za Božiča. Če si predstavljate idilo, vse zasežene veje nad Savinjo,
pa lepo z raftingom po reki, 5 mm neopren se, kopaš, ni problem. In je res tudi tada decembra, hvala Bogu, nas je že kar nekaj odkrilo. Tada mi dejansko rafting se pravi imamo poleti, normalno da ja. Začeli smo leto z moonlight raftingom, po noči rafting in pa seveda po zimi, po snegu na golteh in pa po vodi tudi po zimi. Ne. Tada dejansko ni da ni. Pika.com, bi skoraj imeli stran, samo imamo za enkrat kamp, ne na pika.com, pa na Savinje je zakon.com. Mogoče bote presenečeni, da je Zgorna Savinjska en tak skrit zaklad, ni tranzitna dolina, zaradi tega mogoče je mas kirim še nepoznana, tak da vabljen je čim prej v kamp Penina. Zaradi vseh teh doživeti in pa super gorskega zraka, ki zelo dobro posuši tudi savinski želodec, naš najboljši suhomesni izdelek, ki je ne, prvi suhomesni izdelek začiten v Sloveniji in pa res prava gormanska dogodivščina. Hvala Bogu, kolegi spet vračajo zgodbo jabočnik v tolkcu po domače in se če dalje bolj jabki prešajo, tako da imamo tudi tega zdaj dost, teda domače košte ne manjka in pa lušna regija, se pravi od Mozirja do Logarske in v krasnem rezortu, ki zdaj ni samo kamp, ker je toliko velik ponudbe, da smo dejansko že rezort, se pravi ponujemo in wellness storitve, sauna in športne storitve, restauracija in pa akomodacija, ne samo v hiškah in mobilnih hiškah imamo pa prikolice četorih, ampak tudi v teh berlogih ne, teh naših novih produktih z kolegom iz Alploga, tako da vabljeni v Zgorno Savinsko, Savinja je zakon, pika.com.